Mene je res zelo strah, če nam bo uspelo tole speljati. Se bojim, da niste za ston prišli. Kako vas bom zdaj, pa vi z prve, katero pa vi? Samo trenutek, jaz grem pogledati, če slučajno so pospravili svoje stroje. To ni res, to ni res, nič, nič, nič ne gre, pa so vsaj učenci pripravljeni tudi, ne. Jaz ne vem, vse nam gre na robe, danes res ne vem, kaj mi je storiti, kaj bomo, kaj bomo. Meni je res malo nerodno. Učiteljica poje? Ne. Ne. Učiteljica še. Iza, kaj je, ne še ti? Vse je pripravljeno. Lahko začnemo. Ne bo šlo brez petja. Skozi današnjo prireditev se boste prebili s pomočjo glasbenih uvank. In tole je prva. Z namigi, ki vam jih bom dala, morate ugotoviti avtorja in naslov slovenske popevke. Namig številka 1. Slišala sem, brez veze, zdaj pa ne moram pokazati ostalih namigov, pa vse sem si pripravila, bele vrane in naslov skladbe. Mala terasa spoda, Ljubljana pomajšana. Dajmo, da ne sladi otuk. Bile hišice v predpasi
Hvala vse. Odpiram prireditev Slovenska popevka po naše! Marčevski dan, ponekod je deževalo, a vsaj veter se je nekoliko umiril. Severa Evrope nam sporočajo, da se na naše kraje že premika izrazita hladna fronta in ob zaključku tedna prinaša k nam nižje temperature, pa tudi zelo razgibano vremensko dogajanje. Zaradi globalnega segrevanja zemlja nič več ne pleše, plesalo pa se bilo. Halo? Režija? Kdo bo plesal? Kaj bo plesal? Režija? Režija? Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, iskreno se vam opravičujem za tehnične motnje. Žal moramo posrednji prenos prekiniti. Scenska mojstra. Scenska mojstra, scenska mojstra, le kje spet hodita, nikoli v nikoli potrebujemo.
zgodba, proza, prodej, tam drži. Proza, tu se naše geslo, tek tako glasi. Zdravijo si trojci, si bilanci, več prosimo. Zato le.
zelo spazna, služi bombonček. Moja.
Sonce si.
kam sta šla ta dva? Pa res more človek čisto vse sam napraviti. Stenska mojstra? Nijo. Pozdravljeni. Danes sem z vami Ljubica. Ljubica Postružnik. Ja, na pravo pomlad nas v zadnjih dneh spominjajo le jutranje temperature, tiste dnevne so namreč skoraj poletne. Oprostite? Ja, režija, nisem še na vrsti. Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, iz režije so mi ravno kar sporočili, da se sliko v živo selimo na Pesniški most. Glasba. Kako ni glasbe? Sem vam rekla. Dobro.
vami Polonca iz Štrijan. Leta 2014 je na melodijah Morja in Sonca zmagala pesem Rudija Bučarja z naslovom Sem znala jaz. Odpeta je v štrijanskem narečju in plemenito ohranja istrsko-primorsko kulturo. Ma oštja, dio mio! Imamo ponovno tehnične motnje. Režija, kod napisi, prosim.
opravičuje, ker posnetka ni v celoti podnaslovil. Sicer pa je tako in tako vseeno, ker ti četrtošolci vedno delajo vse po svoje.
zabavna publika. Rada vas ima. Vso to prijaznost morda pokažete tudi tako, da se ustavite pri tisti mali škatlici na hodniku. No toj še zadnjič. Zadnja glasbena uganka. Prosim! Že kak iščemo naslov slovenske popevke. Kakšna ideja? Ne? Gremo še enkrat. Mogoče zdaj? Žal. Učiteljica Barbara vrti. Ne, smo že imeli. Ne, žal, bombonček za zmagovalca. Vrti kot. Odlično, mamica lahko, ampak naslov išče. Življenje je vrtiljak, ki ga vrti sivi čas. Kr, prosim. Jajca, da tudi najbolj žena in najmudrej.
pridem spet. Pa Urban, kaj nosi ti? Ne, Julija. Če pa ti je čisto podoben. Da, Julija, da bo ti pogledati, ja.
Že v aprilu. Napovedujejo tudi večje količine spomladanskih padavin. Pa nič za to. Čas je že, da narava zacveti in ozeleni. Toliko za danes. Z vami sem bila Vesna Fruling.